Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Tjaša Kranjc. Kje pa najdeš kako inspiracijo zase? Oziroma so to kakšni plesalci, ki so posebna inspiracija zate ali kje druge? Torej, jaz mislim, da se dejansko največ naučim na teh festivalih, ki jih obiskujem. To so seveda afrokubanski festivali, tudi sensual festivali, ampak recimo meni idol že od nekdaj je Diana Rodriguez. Meni je ona top of the top. Če le možnost njo spremljam na teh festivalih, koliko se le da. Ona je meni definitivno inspiracija. Poskušam nekako se gibati na način, kot se ona, ali pa mislim, itak se to ne morem, ne, nikoli. Ampak ne, da bi nekako osvojila ta način gibanja. Ona mi je definitivno ena izmed top plesalcev. Tudi Osmani Segura, ki came out of nowhere v zadnjih par letih in je kar naenkrat ekspandiral se ven in je top of the top isto. Tudi Jojo Flow, vse kar nekaj teh res dobrih, od katerih se še imam valjda namen učiti in te inštruktorje srečaš na teh festivalih, tako da ti festivali so še v planu in jaz tudi mislim, da se dejansko največ na teh festivalih in na teh delavnicah naučim. No. Ja. In oni so pol meni v bistvu ta inspiracija, ko jaz vidim, kaj lahko v bistvu človek naredi za svojim telesom, kakva je to izolacija, kako je to gibanje, el movimento, to mi je pol tisto, imam še rezerve, lahko grem še naprej, lahko še več naredim na sebi, ful še imam lufta, ne. Se tudi ples se konstantno razvija, tako da nikoli ne zmanjka. Ne? Res je, nikoli ne zmanjka. Kaj pa kakšni trenutki na plesišču, kakšni ful smešen trenutek, ki se ti je zgodil in kakšen res tak pomenljiv trenutek, ki ti je ostal v spominu? Že prej, ko si omenila, da me boš to vprašala, prvo, kaj mi je padlo na pamet. Bili smo na festivalu, na Cubanero, če bi to Ivan slišal, bi umiral od smeha. Bili smo na festivalu Cubanero, to je bilo po mojem enih, ne vem, 5-6 let nazaj, verjetno. Jaz sem takrat poznala samo reggaeton, pa pač salso, ne? Ja. In jaz vidim tam enega tipa, ki ful dobro pleše, ne? In grem po njega in rečem, ajde, priigra mi da zdaj plesati, ne? In jaz začema plesati in bil je, to danes vem, bil je res tisti pravi rumbero je bil, ne? Pa dobro, jaz pač, ne, plešem z njim, ga opazujem, on tam dela kup nekih stvari z neko rutico, on meni tam proti meni se sanjalo nekaj dela. Jaz pa tisto kao bom, jaz njemu nazaj, ne, full reggaeton, razumeš, reggaeton odprt, kolena narazen, ramena, šejki. Njegova faca, ne, ful mu je bilo zabavno. Ampak meni ni bilo jasno takrat, zakaj njemu zabavno. Jaz pač kaj njemu je ful, dejansko. Njemu je pač ful fajn plesati z mano, ali pa ne vem, ali pa mogoče sem jaz pač tak zelo zabaven človek, ne. Ko sem jaz pol kasneje vedela, da sem jaz dejansko rumbo plesala, ne, in da on meni vakune metal ves čas, jaz pa namesto, da bi se zapirala, sem se konstantno odpirala, ne. To je bil definitivno, o moj bog. Še danes, ko bo to omenim, to je bil Ivan iz Črne Gore. Zelo poznan rumbero. Ne, vsi tisti, ki ga poznate, veste, da on res pravi rumbero. In še danes, ko se to spomniva, se tako smejiva, mislim res. Dejansko je bila rumba, jaz sem pa plesala reggaeton, tako da, bože moj. Ampak ja, to je bil definitivno en izmed trenutkov, zelo zabavnih, nekaj časa zelo sramotnih za mene, ampak danes se lahko samo smem na račun tega in ja, to ne pozabiš nikoli, ne, tudi to mora biti, ne. Kaj pa kak tak pomenljiv, ki ti je pa nekaj več pomenil, tak ganljiv trenutek, recimo? Ganljiv trenutek? Da bi dejansko mi... Da ti je nekaj pustil? Tega je bilo toliko zdaj v vseh teh letih, da bi zdaj dejansko mi kateri res pustil tisto... Sigurno je to bil kaki, težko zdaj rečem konkretno takrat pa takrat, Mogoče je bil to ravno takrat, ko sem bila prvič v tem festivalu, afrokubanskem festivalu v Kopru, pa me je Lacey Smith, jaz sem se takrat, tako kot sem rekla, prvič srečala s kubansko salso in na koncu mene Lacey Smith povabila zraven na oder, da z njo zaplešem oziroma da midve posnameva video. To mi je bilo takrat tako fascinantno, češ, ki je ona izmed vse te množice mene najdla, ki se prvič srečam s tem, pa da me je opazila v tisti množici, pač med vsemi temi ljudmi, ker dejansko na festivalih vemo, da imaš od slabših, imaš tudi do zelo dobrih, glavnem ogromno ljudi. In to se tako zelo rada tudi spomnim, no, to mi je bil takrat tudi nekak
Motivacija. Točno to motivacija za naprej, ne? Če pa lahko zdaj, ko v bistvu sem komaj na začetku tega, pa da me nekdo opazi, nekdo, ki nekaj pomeni, ki je dober, pol pa verjetno pač imam neki potencial, ne? In ima smisel, da se razvijam v tej smeri, ne? Je kakšna stvar, ki si se je naučila v plesu, ki si jo prenesla tudi v svoje vsakdanje življenje? Marsikaj se še tudi jaz učim, ne, med samim plesom. Sploh glede na to, da sem jaz vajena, oziroma da meni nekako vseeno bolj leži solo ples, ne. Ja. Pač reggaeton. Pa da glede na to, da jaz zdaj učim tudi v paru, se dnevno učim te, ne, kooperacije z plesnimi partnerji in z pač moškim delom na plesišču, ne. Tako da tu, če ne druga, sem se verjetno naučila dosti krat imeti jeklene živce, ali pa da mogoče pač treba včasih tudi kaj požreti, ne. Še dobro, da te kamera ne snema zdaj. Pa to, no, jaz, glede na to, da pač moja služba je taka, kako je, da jaz nosim ogromno nekih odgovornosti v službi, mi ples, jaz vedno pravim, da ples mene rešuje od vsega stresa, ki ga pač imam, me ples rešuje in dal mi je nekako to, da se znam, ne samo ko grem, pač ko zaprem vrata službe, oziroma ko odmislim službo, pa grem na ples, da itak odmislim službo, pa ostanem samo res na plesišču, da tudi vedno bolj se mi zdi vkomponiram nekako to sproščenost, poskušam vkomponirati to sproščenost, tudi potem v poslovni proces, no, to nekako. Ker pač glede na vsakdanjo hektiko in koleričnost, ki jo vsi čutimo v življenju zaradi načina pač vsakdanjika, ne, se mi zdi, da lahko ples eno kar pomaga tukaj, no, da se malo bolj sprostimo, da malo bolj gremo tisto fluido, relahate, sprosti se, ne. Če ne druga, se spomniš na ples, pa rečeš, it's all about dancing, at the end, ne. Tako da, ja, ples da ogromno. Mislim, sploh, če imaš taki način življenja, da si dosti pod stresom, ples je bomba za to, no. Bi imela ravno iz tega potem kakšen nasvet za plesalce? Oziroma recimo ljudi, ki se odločajo za ples? Če kdajkoli študirate ali pa rečete, nisem za ples, ja, imam dve levi nogi, daj najprej probati. Najprej probajo. Ker tolikokrat slišiš od koga, tudi tečajniki naši, kolikrat pridejo pa reče, o moj bog, to ni za mene, ali pa ne vem, ga jaz vidim, ko pride na prvo, drugo, tretjo uro, pa si mislim, okej, dihaj, bomo malo delali na tem, pa potem recimo, ko ljudje vztrajajo, pa ko vidiš potem tisti proces, jaz to vedno na reggaetonu razlagam, prva, druga ura, ko mi pridejo punce, pa dobro, tudi fantje, se imamo tudi fantov vedno več, ko pridejo na prvo in drugo uro reggaetona, kako to zgleda, pač ljudje se niti ne morejo pred ogledalo postaviti in se gledati sami sebe, ker jim je neprijetno, ne, ali gledajo mene, ali gledajo drugega, ali gledajo okoli. In jaz si vedno rečem, glej, zato si tu, da se naučiš, če bi znal, ne bi prišel, logično. Tako da probaj se sprostiti, navado se boš, poglej se v špegel, oziroma opazuj svoje telo, ko boš videl, kaj je tvoje telo zmožno. Ja, in potem se dejansko zgodi, ne vem, čez par vaj, ja, še nisem vedel, da to zmorem, jaz pa nisem vedel, da imam te mišice, jaz pa nisem vedel, da lahko, ne vem, samo z rameni migam, da lahko samo z prsnim košem migam, da lahko boke premikam. Tako da, nikoli na začetku, mislim, najslabše, če nekdo na začetku sam sebe zablokira in reče, to ni za mene. To ni za mene, ne vem, jaz tega nisem sposobna, jaz to ne morem. Glej, pridi, probaj, vztrajaj, če se le da vztrajaj, pa potem se zaradi mene odloči, ne bom, ni to za mene, ampak naj probajo. Zato, ker nimajo predstave sploh, dokler ne probajo, kaj jim lahko ples v bistvu da in kako lahko življenje spremeni. Dejansko, ne vem, imaš športnike, težke športnike, imaš boksere, na primer, ki se jim sanjalo ni, ne, da bodo plesali, ne, da se bo najdli v plesu. Evo pa, če danes vprašaš mojega partnera za bačato, Marina, on ti bo povedal, da njemu je ples spremenil življenje. In tak je, in meni ga še zdaj konstantno mi ga spreminja, oziroma ne spreminja, dela mi ga boljšega, lepšega. Tako da nikoli ne reči, da ne plešeš ali da ne moreš. Pridi, probaj, pol pa magari po par mesecih, če vidiš, da pač ni to za tebe, glej, barem probal si. Ampak ne se omejevati že tako na začetku, koliko lahko ples da, ko bi lahko besede to opisale, ampak ni besed, ki bi to opisale, no. Enostavno moraš probati in moraš to doživeti.
Tako da, unlimited je to, brez mej. In ko že misliš, da ne vem, neke stvari znaš in da si najdel nekaj, vidiš, da imaš še tu kup nekih drugih možnosti, da to ni samo tako ozko, ampak je tak širok spekter. Imaš toliko nekih plesnih zvrsti, plesni ritmi. Mislim, čudo, no, ples, glasba, to je čudo, no. Tako da, jaz mislim, da ni človeka, ki bi ostal netangiran, no. Ko bi dejansko ko bi pač se dejansko predal neki glasbi oziroma plesu, pa da ga ne bi to niti malo se dotaknilo. To skoraj ne verjamem, no. Za vsakega se najde kakšen ples, samo pač vsak mora glede na svoj glasben okus, glede na pač svoj način gibanja najde tistega pravega zase. Tako, ker imaš tu včasih ljudi, recimo, ne vem, enim ne paše dotikanje. Bo mogoče šel neki solo ples. Ali pa mogoče bo pol videl, da dejansko dotik ni nič slabega, ne, pa bo prišel, pa bo plesal v paru brez problema. Tako da 100 ljudi s to čudi, mi rečemo, ne, ampak naj le vsak proba, če le ima to priliko. Mislim, imaš priliko, kjerkoli, kdajkoli. Tako da nič čakati, plesati, akcija. Tjaša, kaj bi bil kakšen tvoj tak prepoznaven gib? Nek gib, ki ga vedno narediš ali po katerem si prepoznana? No kaj je? Deri se! Najhitrejša ritma v mestu. Si čula? Moram še kaj dodati? Ne vem, zdaj, če ima to pozitivno ali negativno konotacijo, ampak ja, to je dejansko dostikrat malo zajebancija, no. Ja, tako se radi hecajo pri nas. Torej, najhitrejša ritka v mestu. Ja. Ampak za reggaeton je to zelo pohvalno, mislim. Za reggaeton je to super, se pravim. Pač jaz moram dostikrat v življenju vagati. Eno je poslovni svet, eno je svet moje ljubezni, torej plesa, ne. Včasih ne gre to ravno skupaj, ne. Zdaj, če ti nekdo v poslovnem svetu kaj takega reče, je malo weird, ne. Ampak ja, slišim to večkrat, no. Tako da, mogoče bi res to bil nekako tak bolj prepoznal moj movement, ja. Da pač rada zašejkam z ritko. Tjaša, za naše plesalce si pripravila tudi en kratek izziv, ki ga bomo posneli malce kasneje. Čisto simpel in kratko, ja? In 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7, digida, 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 in hop, 2, 3, 5, 6, 7. Če vas kaj pot zanese v Maribor čuj, ne, pridite, ne, k nam malo še, naše kraje, Plesni studio S, malo EPP. Ne, resno, v Mariboru je scena tako, mogoče malo slabša, kot je bila pred par leti, tako da se res trudimo in delamo na tem, da bi malo to dvignili. Tako da mislim, da kar se reggaetona tiče, imamo kar dober nivo, ne? Ne? Ampak ja, definitivno, tudi v Mariboru se trudimo, organiziramo zabave, partije, delavnice, evo, ravno zdaj imamo v bližnji prihodnosti planirane tudi neke zadeve. Tako da se trudimo in delamo na tem, no. Tako da, vabljeni v Maribor, Plesni studio S. Tjaša, najlepša hvala ti, da si si vzela čas za intervju, sploh ker se vama mudi na tečaj. Na delavnico, delavnica Bachata Sensual. To se sicer malo ne paše zraven, ne, kubanska salsa, reggaeton, ampak vseeno. Bachata Sensual je zdaj, ja. Sedaj tudi v Ljubljani. Tako, ob torkih bo, pa mogoče bo tudi kmalu reggaeton. Le spremljate Dancers Live in kmalu objavimo. Vesel. Tako da še enkrat, Tjaša, najlepša hvala in ti želim res še naprej veliko uspehov, veliko užitkov na plesišču in tako ali tako se vidimo, zagotovo. Hvala tebi za povabilo. Ja, to je to. Uživaj, pleši, pa naj še čim več ljudi pride plesati z nami, ne? Tako. Srečno, se vidimo čez dober teden. Čau!